Živjo, dobrodošli spet nazaj v Pisani kulinariki. Danes pripravljamo popolnoma vegansko lazanjo. In ko slišite besedo lazanja, se verjetno zdrznete, ker je kar zakomplicirana, ampak tale je zelo enostavna. Potrebujemo 100 gramov nekuhane leče, ki jo dodamo v kozico in prelijemo z že pripravljeno paradižnikovo omako. 350 gramov in pa ena skodelica vode. Prelijemo in pokuhamo. Med tem časom, ko se naša leča kuha, pa lahko pripravimo vegansko rikoto ali sir. Potrebujemo 350 gramov tofuja. Tukaj imam še mažev tofu in pa navaden tofu. Potem pa še 50 ml ovsene kreme za kuhanje, 2 čajni žlički soli, poper in pa koper, eno čajno žličko. Zdaj pa zelo pomembna sestavina, neaktiviran kvas oziroma kvasni kosmiči, so polni z vitaminom B12 in pa dajo okus po siru. Kar 2 čajni žlički, na hitro zmiksamo. Ko je zmiksano do gladkega, preizkusimo, ravno prav slano. Dodala bom še en strok česna in ponovno zmiksala. Tako, veganski sir je pripravljen. Počakamo samo, da se leča skuha, potrebuje tam okoli 20 do 25 minut in potem lahko začnemo lazanjo sestavljati. Leča je pripravljena in kar začnemo prvo z lečo, dodamo v pekač in nadaljujemo s pirinimi testeninami. Te ni potrebno kuhati vnaprej, samo damo po vrhu, takole postavimo in dodamo naš veganski sir. In nadaljujemo z lečo in tako naplastimo našo lazanjo, potem jo pečemo na 200 stopinjah 20 minut. Tako, posipamo z neaktiviranimi kvasnimi kosmiči in jo damo v pečico. Sem vam rekla, da bo enostavna. Pečeno lazanjo dokončamo z olivnim oljem in seveda postrežemo. Božanska je. Pa nikomu ne povedati, da je veganska.